Sprav, senzorno-motorna amnezija nam onemogoča, da v bistvu čutimo svoje telo. V bistvu jo imamo zato, da ne čutimo svoje telo, ker če bi ga čutili, bi s tem bili problematični za okolico. In verjetno bi tudi marsikakšna travma Ja, ki se skriva v telesu. Tako, ker zdaj, če imaš ti v telesu travmo, imaš dve variante. Ali jo boš uredil, ali pa ne boš. Ne? Zdaj pa, če je travma, ki boli, pa čutiš to bolečino, sprav, jo boš prej slej mogel urejati, ampak če jo greš pa urejati, s tem pa lahko prideš v konflikt s predniki, sprav, starši, ker so ti oni hote ali pa ne hote to travmo dejansko naredili, zaradi tega, ker niso uredili svojih travm, ki so jih oni doživeli v svojem življenju, so ti jo pač prenesli na tebe. Tako kot če imaš recimo, ali pa dolg, ki ga je recimo naredila Jugoslavija, se pa ob osamosvojitvi razdelil na 6 republik, vsaka je dobila svoj delež in smo pač ta dolg podedovali, čeprav bi bilo odgovorno, da bi država, preden bi umrla, ne, ta dolg uredila in dala otrokom, republikam, ki so nastale, potem dala urejeno stanje. Ne. Seveda, hkrati bi s tem, če bi država dolg uredila, pokazala kot starš, recimo, svojim naslednikom, republikam, kako se da ali pa kako se more funkcionirati, da ne ustvarjaš dolga. Ker je dolg pač ni nič, zdaj odvisno sicer za kaj ga narediš, ampak point je, da če dolg narediš, da ga pol tudi povrneš, ne pa da ga prestaviš na svoje naslednike, ker v bistvu oni niso imeli možnosti, da bi jih mi vprašali ti, a je v redu, če se mi zadolžimo, pa boš ti pol to vračal namesto nas. Ne? Jasno, da mi tega otroke ne vprašamo in pač otrok pač nima, kva ne zdaj, ne? Pač oni so šli v penzijo ali pa so pomrli, mi smo pa zdaj dobili ta dolg, ki ga moramo urejati in seveda, ker se to prenaša iz ene generacije v drugo, dobimo še zraven obresti, zato ima pa recimo vsaka generacija več težav in ta odnos, da znamo porihtati stvari, pa da to ne prenesemo na naslednjo generacijo, je tisti, ki tudi v bistvu AIKU hoče naučiti ljudi, da razumejo, da čustveno zrelost, ki jo imajo, ni nujno dovolj visoka, sploh na podzavestni ravni je običajno prenizka in potem, ko smo preveč utrujeni, ko smo pod prevelikim stresom, da nas zavest reče, jaz več ne morem tega handlati, ni energije, se začnemo pa podzavestno vesti pod vplivom podzavesti, ker je pa potem nezrelo, neprimerno in spet travmo, ki smo jo mi dobili v otroštvu, jo spet prestavimo na okolico, pa na otroke ali na partnerja ali pa na druge ljudi in se potem to vse skupaj vedno bolj krepi in pa je spet jasno, vedno bolj bežimo v tehnologijo, ki nam pa omogoča nek odmik in s tem v bistvu senzorno-motorno amnezijo in senzorno-motorno odtujenost še bolj krepimo. Problem pa nastane, da ne moreš ustvariti senzorno-motorno amnezijo pa senzorno-motorno odtujenost, če ne spremeniš mišičen tonus in ga dvigneš na višji nivo, ga pojačaš, postaneš potem bolj napet, postaneš bolj trd, postaneš zaradi tega manj spontan in manj, ko si spontan, manj si avtentičen in pa v bistvu ne moreš začutiti, kje si, pa kakšen si in tudi pa vedno težje ugotoviš, kakšen je dejanski razlog, da nisi zadovoljen s tem, kakšen si. Kako ste zdaj gledali, ne vem, da je včeraj ali da je bilo, je zdaj Bill Gates pojamral, koliko je bogi, ne, ker je sam v vili z 18 kopalnicam, otrok ni, žena bivša me pa še psa odpeljala. Ne, in pa, ko se vprašaš, človek je toliko bral, toliko ve, ima toliko vpliva
ima toliko denarja, ima toliko ugleda, ima toliko vsega, zakaj si ni mogel življenje urediti na način, da bi bil z leti vedno bolj moder in vedno bolj znal bolj živeti z drugimi ljudmi. On je šel pa v bistvu v isto smer, ker če gledaš pa recimo, kako opisuje svoje otroštvo, ne, pa vidiš, da je bil v otroštvu zelo veliko sam, ker je bil čuden, se ni razumel z drugimi. In pa vidiš, da zdaj v bistvu gre nazaj v tisto, kak je bil kot najstnik, in pa lahko sklepaš, da se ni nič naučil iz tega, kar je doživel. Ne? In pa je to seveda hudo za gledati, ampak takih primerov je ogromno. Ne?